Torej, Boštjan, prvi komentar po današnji tekmi. Ja, lahko rečem, da je pozitivna energija, to, kar sem že na preskonferenci rekel, da so igralci fenomenalno odreagirali, tako da dober prvi polčas smo odigrali. Je res, da drugi polčas smo vedeli, da bojo oni šli bolj na agresivno in da nas bojo pritisnili. Je pa res, da je tudi malo zaustavili rdeč karton, ki smo ga dobili, tako da jaz sem zadovoljen, kako so fanti odigrali. Zdaj pozdravim, če je vaše letevi. Morda, Boštjan, za začetek neka osebna izkušnja, kako si se prvi znašel na ob igrišču kot selektor in kakšne so bile morda informacije strani Keka pred tekmo, med tekmo in zdaj po tekmo. Če je bilo kaj komunikacije? Ja, seveda, z selektorjem smo se slišali, pred tekmo smo se pogovorili, tudi zdaj smo se slišali po tekmi. Tudi on je ponosen, kako so fantje reagirali. Moja izkušnja je fenomenalna. Kakor sem rekel, fantje so svoje pokazali že po tekmi s Srbijo, ker smo bili kar potrti in to je en plus, da tako dobro odreagirajo v takšnih situacijah. Je pa še to začetek, moramo ostati na tleh in se dobro pripraviti za naslednjo tekmo. Boštjan, zdravo. Je bil ta rdeč karton, čeprav je prinesel seveda slabe stvari, težave, je pa bil na drugi strani mogoče tudi še dodaten razlog, da so fanti še bolj stopili skupaj in da smo videli tiste krike ob izbitih žogah, zapiranje, pomaganje in tako naprej? Ja, se je videlo tudi, da fanti živijo za ta rezultat. Tudi, kakor ste rekli, po dobrih reakcijah, po dobrih izbitih žogah se je videl, da fanti si to želijo in to je ta energija in to je ta Slovenija, kakor smo bili navajeni in kaj nas je krasilo. Tako da kapa dol in gremo tako naprej. Ta obrambni koncept v prvem polčasu je odlično deloval, praktično ste odrezali Holanda, potem je bilo seveda nadaljevanju nekaj več težav. Kako sta s selektorjem prišla do te ideje, do sprememb v zadnji vrsti in kako sta vse skupaj postavila? Ja, kakor sem rekel na preskonferenci pred tekmo, moramo izvor žoge zaustaviti. To smo fenomenalno delali v prvem polčasu. Res je, da smo drugi polčas padali. Imeli smo pripravljene tri menjave, ampak rdeč karton se je malo potrl, ampak to je to. Govorite o tej reakciji po Beogradu, zdaj že nekaj časa, več mesecev, lahko rečemo tudi vek so ta nihanja, reakcija na neuspehe, pa potem spet palec. Verjamete zdaj ekipi, da to, kar se je odločila po Beogradu in to, kar je danes pokazala, da bo ostala na tej ravni in da bomo videli samo še potem tehnično nadgradnjo tega? Jaz upam na to. Seveda so momenti in tekme, ki trpiš, ki zgubiš, ampak kako zgubiš, to je različno. Smo zgubili proti Švedski, pa vemo, kako smo odigrali. Tako da to je ta prava stran reprezentance, seveda. Druga stran je po treh dneh smo dobili porcijo od Srbije. Ni bilo lahko se pobrati. In jaz upam in verjamem, da bomo ta nihanja dal čist na minimum. Hvala, pozdrav. Hvala. Ja. Ja, kot me je spočil, Boštjan, borbenost, to smo že zdaj povedali, ni za očitati, ampak kar pa bodo oči, je pa spet tekla ne brez doseženega zadetka. To pa je tisto, kar manj, pa danes tudi fantastična priložnost. Potrebno bo verjetno zdaj najti načine, kako pa dosegati zadetke, ker potem bi bila pa tekma veliko lažja. Seveda, iz igre smo zadeli proti Srbiji, prej pa že kar nekaj časa nismo dali gola, tako da gremo korak po koraku. Smo poštimali to borbenost in jaz verjamem, da bojo fantje v napadu prišli do zadetkov. Je res, da zapravljamo priložnosti, ampak je tudi pozitivno, da se jih preigramo.
Hvala, še kako vprašanje? Any questions? Sicer pa, potem pa hvala lepa in se vidimo naslednji.